Stefan Biserević, sam bio izbrisan Hrvat Republike Slovenije i taj izbris je bila zelo velika napaka države, ki je izbrisala 25.671 oseb iz stranega registra Hrvat Republike Slovenije. Ker politiki še zdaj govorijo, da nismo vzeli državljanstva, pa to sploh ni vprašanje državljanstva, ker mi smo imeli že urejena stalna bivanja v Sloveniji, ker prej smo se šolali, prej smo živeli, prej smo delali. Od 26.2.92 smo postali brez vseh pravic, brez zdravstvenega zavarovanja, brez dokumentov, brez vsega, tako da smo bili, v bistvu, čisto bili, nismo obstajali ne v Sloveniji, ne kjer druge. In zdaj, ker pa treba te krivice izbrisane popraviti, Slovenija še, slovenski politiki še zmeri govorijo proti ne, da smo bili špekulanti, da smo simpatizeri JLA, kar ni res, ne, ker mi smo le v Sloveniji, Slovenija je bila in po moja držela do smrti. Ne. Zapisal v svoje srce.